Danes v temi dneva. Predstavniki ljudske inicijative občine Brežice so predali podpise za peticijo proti azilnemu domu. Pretresljive zgodbe ukradenih novorojenčkov v 70. in 80. letih prejšnjega stoletja vladnih predstavnikov ljudstva ne zanimajo. Lepo pozdravljeni. V Brežicah krajani nasprotujejo postavitvi azilnega centra. Predstavniki ljudske inicijative občine Brežice pa so danes predali podpise za peticijo proti azilnemu domu. V SDS so vladi predlagali, da vlada nemudoma sprejme ukrepe, ki so potrebni za zavarovanje prebivalcev ob meji s Hrvaško. Vzpostavitev nadzora na meji in preprečitev nezakonitih prehodov meje. Predlagali so ji tudi, da nemudoma preneha z odstrajevanjem varnostne ograje, kadrov resurse pa preusmeri v varovanje in nadzor meje. Brežice je pred včerajšnjim obiskal tudi minister za notranje zadeve Boštjan Poklukar. Dogovora o azilnem centru niso dosegli. Minister je pri prebivalcih naletel na pravo malo ustajo. Naš gost je predsednik civilne inicijative prebivalcev Brežic Bogdan Palovšnik. Lepo pozdravljeni, hvala, da ste se oglasili še pri nas. Hvala za povabilo. Ja. Torej, prihajate prav iz preddržavnega zbora, kjer ste vložili tole peticijo. Nam poveste, zdaj razložite, kaj ta peticija vsebuje. Namen današnje predaje naših podpisov je dejansko še en pokazatelj vladi, da dejansko meni azilni dom na Brežje ne spada. Razlogi so znani, neprimerna lokacija in tako naprej. V sami peticiji imamo tri točke. Prvo, da smo proti postavitvi tega azilnega centra na Obrežju. Druga točka, da pozivamo vlado, da predno postavi določi lokacije, skontaktira lokalno skupnost in da upošteva smernice evropske azilantske politike. Ker smatramo, da na našem področju to ne sodi. In tretja stvar, glavni poziv vladi je, da zagotovi pretočnost šengenske meje. Število ilegalnih prehodov se je povečalo leta 2022, januar, konec marca, 409 prehodov, danes jih beležimo v istem obdobju 6500. Se pravi, da Schengen ne deluje in posledično s tem se tudi število migrantov povečuje, in pri nas in v Sloveniji. Naj vlada upošteva smernice Evropske unije, ampak ravno ta vlada se zgovarja na neko strpnost, pravi to, da recimo se tudi politiki zauzemajo za to, da tega centra ne bi postavili, pravijo jim, da so populistični in tako naprej. Kakšna je zdaj ta evropska migracijska politika? Jaz mislim, da evropska politika migracijska ne gre v pravo smer. Število ilegalnih prihodov se je absolutno povečalo. A je zato kriva Hrvaška? Nimam pojma. Mogoče je, ampak Hrvaška ne bo priznala, da oni ne morejo zavarovati svoje meje. Tu mora Evropa, recimo, dati hrvaški signal in, pojačati kontrol na sami meji. Druga stvar, recimo zanimiva stvar, kar se tiče teh, raznih lokacij. Jaz bom tako rekel, bilo kdo, ko pride pogledati, recimo, našo lokacijo na Obrežju, kam se hoče postaviti azilni center. Tudi, vse nevladne organizacije, ambasada Rok, ko je videla lokacijo, je pozvala, odgovorne, da ne razmislila, da to je lokacija absolutno neprimerna. Tudi za azilante. Predvsem za azilante, tako. Pogoji so, mejni plato, kamioni, hrup, smog, avtocesta. Kje se bojo oni sprehajali? Nemogoče. Nemogoča asimilacija v naš prostor. To je ena stvar. Druga zelo pomembna stvar, velik argument nam je pa dala policija. Mi danes, ko vidimo migrante, pokličemo policijo, policija pride, jih lepo legitimira, pošlje v registracijski center in tako naprej. Če imamo mi azilni center v našem koncu, imamo migrante, ki so že registrirani, se sprehajajo, pokličemo policijo, policija pride, kaj oni vejo, kdo je že registriran, kdo je azilant, kdo je pa migrant. Totalna zmešnjava. Tako. In to je ta glavni argument, zakaj azilni center ne paše v obmejni pas. Azilni center bi mogel biti nekje globje v Sloveniji, ki dejansko, ko bi videl človeka, ki je mogoče, smatramo, da je migrant, se pokliče policija, se ve, da je to migrant in da je že nekako obravnavan in tako naprej. V naš prostor to nažalost ne spada. Tudi ministra Poklukarja je pričakala prava mala ustaja v vaših krajih. Ljudje se res nasprotujajo temu. Kako pa vi komentirate to obnašanje vlade in vladnih predstavnikov recimo na tej temi? Dobesedno jaz nisem gledal ene oddaje, ko so rekla, da je bila lokacija določena na podlagi
pikada, se mi zdi. In, tudi jaz nisem tega. Jaz dobesedno smatram, da je nekdo, določen uradnik, ena oseba na ministrstvu dejansko določa lokacijo, tukaj je največ prehodov, pa ne bojo tukaj. Ne? Ljudje, mislim, da odgovorne osebe nimajo prave slike, kaj je mejni plato v Brežje. In mislim, da gospod Poklukar, ko je bil dol, je dobil zdaj pravo sliko. In jaz bi sam gospoda Poklukarja poklical, naj kontaktira, naj posluša na svete svojih sodelavcev. Policija situacije ne obvladuje. Gospodu Poklukarju na sestanku smo tudi rekli, včasih je bila tukaj, ko je bil Schengen pri nas, je bila vojska vključena. Zakaj se vojska ne vključi, recimo, nadzor naše meje? Vojska ni primerna in tako naprej. Nekaj je treba narediti, da se meja zaščiti. A tako vam je odgovoril, da ni primerna? To je odgovorni pomočnik generalnega direktorja policije, da vojaki nimajo, ni učinka. To je sam izgovarjanje. Problem imamo, dajte resno vzeti naše, bom rekel, naš poziv, da lokacija na Obrežju je neprimerna. Me tudi moti, da smo mi kar naenkrat v Brežicah nestrpni do ljudi. To je pa zelo boli. Recimo, mimo naše hiše hodijo migranti, jaz sem pred kratkim dal migrantu, ko je bil bos, nogavice, čevle in tako naprej. Ne govor, da smo nestrpni. Pozvonijo, jim no, damo vode. No, se to povejte, kako da ljudje ne marajo zdaj v svoj, ker tako se namreč to razlaga, ljudje so prestrašeni, ne marajo v svoji bližini migrantov. Ejte, migranti trenutno, število kriminalnih dejanj, kaznivih dejanj pri nas se je povečalo tudi na račun migrantov, to so razni lomi, ni drugih, bom rekel, takih hujših kaznivih dejanj, ki v primeru azilnega doma bi se sigurno pojavili. Poznamo zgodbe, kaj delajo migranti, ko so nezadovoljni in tako naprej, kaj se z njimi dogaja. In tega naši ljudje nočejo in to bi radi preprečili. Jaz še enkrat upam, da poziv je bil poslan in da bojo resno vzeli našo strpnost, lahko rečem temu. Ne? Današnja peticija je sam eden od pokazateljev, da dajemo vladi možnost, da ta problem reši. Dajmo ta problem rešiti v Sloveniji, to je slovenski problem. Predno gremo z njim v Brusel. Ker Brusel, ko bo zvedel, kakšna lokacija, ko bo videli, po kakšne pogoje, bojo imeli migranti tukaj. Vprašanje, kaj bo Brusel si mislil v naši državi, recimo pa o tem, kaj smo mi Slovenci. Tako da, dejte, vzemte naše grožnje, ne, to niso grožnje, naš poziv, resno. Da naša peticija, skoraj 7000 podpisov, je še en pokazatelj, da to ne paše k nam. Naslednji korak bo en shod, kaj bo pa potem, pa ne vem. Ljudje so nervozni. Se ne bojo dali najbrž. Kdo bo zmagal tukaj? Politika ne bo zmagala, verjemte mi. In še eno stvar bi tukaj sam poudaril, pri nas, ko smo imeli ta shod, se je oglasil tudi gospod Branko Grims, veliko, nekateri domačini v lokalni skupnosti so takoj začeli, da Branko Grims nima tukaj kaj delati. Moja odgovor na to je, Slovenija ima 92 poslancev, vsi bi lahko prišli dol, prepričali o lokaciji, podali svoje mnenje, sam gospod Branko Grims je prišel. Jaz sem mu hvaležen. Gospa Romana Tomc, imamo 8 evrov poslancev, je bila tudi pri nas na lokaciji, si je pogledala, nam je dala par nasvetov, kaj bi bilo lahko, recimo, na kakšen način kontaktirati Evropo in dejansko jim predstaviti naš problem. Lahko bi drugi prišli, pa si nabila politične točke. Pa niso. Oni so prišli, hvala jim. In jasi, tako so pa predstavljene na Tarči, na televiziji Slovenija, da si Grims na tak način, na tak nizkoten način nabira politične točke. Vi tega prebivalci niste tako razumeli? Mi ga nismo. Ena manjšina prebivalcev ga je razumela in tudi to so bile take izjave v medijih. Še enkrat, vsi ste imeli šanse, vsi bi lahko prišli pa nabirali točke. Ampak nobenega ni bilo. Gospod Grims, svaka vam čast, dejansko hvala za tudi vaš obisk in vašo podporo. In isto gospe Romani Tomc. Pa se boste obrnili na Evropo? Jaz mislim, da se bomo. Bomo še malo počakali, nekak 11. maja imamo predviden naslednji shod. Aha. V večjem številu. Naslednji korak pa tudi do Evrope in tako naprej. Ampak jaz mislim, da argumenti so tukaj na mizi in treba se sam lepo usesti in najdeti pametno rešitev. Kdaj pa pričakujete odgovor oziroma od te peticije? V principu, tudi ta naša peticija, bom rekel, je samem pokazatelj recimo našega nezadovoljstva, pardon, našega razmišljanja, da dejansko, da vlada razmisli o teh pogojih, ki so jih, v teh razlogih. Odgovora na peticijo, vprašanje, ne bo nobenega odgovora, ampak pričakujemo eno konkretno reakcijo vlade, da naredi en korak temu, da pri nas, koliko smo že rekli, ne, registracijski center je lahko, ni problem, to ga že imamo. Ne, azilni center odprtega tipa, pa nažalost ne pride upoštev zaradi razlogov nehumanih pogojev in dejansko tudi zmešnjave zaradi dela policije. Vse vlade v ljudstvu in izbrani so bili od ljudi, ne?
Morali bi jih poslušati. In to je zdaj idealna prilika, evropske volitve so, pokažite, bo neko malo interesa, naberite si svoje točke, pridite in poslušajte narod. Župani pa so vsi na strani ljudi, ne? Župani mislite? Župani Brežic, župan... Župani so, ja, bom rekel, naša, tudi naša politična, bom rekel, lokalna skupnost, celotna nas podpira, tudi določeni svetniki Gibanja Svobode nas podpirajo, tudi moram priznati, tudi vsi so dejansko glasovali, ko smo imeli to izredno sejo, so podprli ta naš sklep. Se pravi, so vsi glasovali tako, so podprli sklep. Tako da lokalna politika, lahko da rečem, je enotna. Dokaj enotna, a ne, dokaj, lahko bi bila še malenkost bolj, bi lahko po svojih kanalih pritiskala, bom rekel, na odločujoče ljudi v vladi, in moram reči, lokalna politika je enotna, ampak nažalost nas spet, rekel, mogoče državna politika razdira, ali nas želi razdreti. Če bi zdaj površno ocenili, recimo, koliko odstotkov ljudi pa bi se strinjalo z azilnim domom v teh krajih? Jaz sem pobiral podpise pred upravno enoto Brežice in mislim, da je bilo pri meni okrog 1000 ljudi. Mislim, da so bili trije, ko so rekli, da dejansko podpirajo azilni dom tukaj. Ja. Bi rekel, ne vem. 0,3 odstotka. Tako, trije, ne, pa rekel, ja, tako, ja. Približno, ja, tako. So ljudje, ki to podpirajo, ampak je, tak procent je zelo manj, zelo, zelo mehan. Se pravi, naslednje dejanje je protest maja. Ja, tako, mislim, da 11. maja je nekak že termin dogovorjen, v večjem številu, vse Brežce računamo, sam še logistično moramo speljati, kje bomo, kaj bomo, in to bo še naslednji korak. Potem gremo pa naprej, dokler ne pridemo do naših ciljev. Hvala lepa za te odgovore. Hvala tudi vam. Komisija Državnega zbora za peticije je v petek znova obravnavala primer mater, ki so v 70. in 80. letih prejšnjega stoletja v nekdanji Jugoslaviji izgubile otroke, a nekatere dvomijo, da so ti res umrli. Zaradi načrtne odsotnosti koalicijskih poslancev komisija sklepov ni sprejemala, so pa prisotni člani iz SDS in Nove Slovenije izrazili željo po vzpostavitvi vladne komisije, ki bi obravnavala te primere. Gre za otroke, za katerimi se je zbrisala vsaka sled in obstaja sum, da so bi bili med leti 1965 in 91 kot dojenčki takoj po rojstvu ukradeni v porodnišnicah in nato posvojeni v druge družine. Na tožilstvu so potrdili, da so se primeri obravnavali z veliko napakami, materam se ni omogočilo, da bi videle svojega mrtvega otroka. Prav tako tudi ni dokumentacije o pokopih. Na ministrstvu za pravosodje so potrdili, da so očitki resni in povezani s kršitvami človekovih pravic in svoboščin. Kljub temu so se z zadevo nehali ukvarjati. Komisija za peticije Državnega zbora se je v teh dneh sestala še enkrat, a koalicijskih strank ponovno ni bilo. Tragične zgodbe posameznikov, kot kaže, ne zanimajo naših vladnih predstavnikov. Naš gost pa je poslanec Jože Tanko. Gospod Tanko, lepo pozdravljeni. Dobar dan. Torej, kako se in kdaj se je državni zbor oziroma vi seznanili s to problematiko? Ja, prvič sem se seznanil lani, mislim, da je bilo maja, ko je gospa Šeremet Kalan naslovila na komisijo Državnega zbora za peticije svojo vlogo in je bila takrat tudi obravnavana. Jaz sem sicer takrat nadomeščal poslanca Kaloha, no, nedavno je pa ponovno dala vlogo za obravnavo, ker so se pač nekatera nova dejstva odprla in smo jo pred nekaj dnevi to sejo komisije tudi opravili. Kaj se je zgodilo na tej prvi obravnavi in kakšne so bile posledice? Glede, na prvi obravnavi v bistvu je bila predstavitev problema, ki ga je predstavila ta vlagateljica. Bili so odzivi inštitucij, na katere je bilo to naslovljeno. Razprave pa skoraj, da ni bilo, razen nas poslancev iz SDS-ja, ne, pa še kdo, skoraj ni bilo razprave nobene in tudi nobenih sklepov ni bilo sprejetih, ker pač pogojev za to ni bilo. No, ko smo zdaj to sejo ponovili, so se koalicijske stranke odločile, da obstruirajo, dve koalicijski stranki, članica je NSE opravičila, tako da komisija ponovno ni bila sklepčna. Odzivi inštitucij so bili povedani tudi tukaj. Je pa zanimivo, da v tem obdobju, ko je policija in tožilstvo pregledovalo te dosjeje, so zapisali, da niso ugotovili nič kaj takega, kar bi
dalo povod za to, da bi sprožili kakršenkoli postopek. Zdaj, v tem primeru zadnjem smo povabili na predlog vlagateljice tudi še predstavnike Komisije Republike Srbije. Tam so to komisijo ustanovili, tudi veliko so že ugotovili. Komisija je državna, ne, z večinsko udeležbo tistih, ki so bili v teh postopkih prizadeti in tam te stvari razkrivajo, ker so jim pač dolžne institucije dati vse podatke. Pri nas pa je problem, tudi na to je opozorila vlagateljica, da je ponekod, oziroma v večini primerov, do podatkov težko priti, ker so ali brisani, ali jih ne pokažejo, jih ne dajo, se zgovarjajo, da jih nimajo. Ampak, glede, čisto za vsak porod, ne, je kompleten dosje, bi moral biti narejen že po tedanjih pravilih. In tam bi se moral točno videti, kaj se je dogajalo z novorojenčkom. Ali se je rodil zdrav, ali se ni rodil zdrav. Problem je še v tem, no, da so ti podatki v nekaterih primerih celo potvorjeni, spremenjeni so emšoti, ne, to se pravi enotne matične številke. Nekje je zapisano, da je umrl, nekje je zapisano, da je pokopan, nihče ne ve, kje in na kakšen način. To, da so ti starši, te mamice in staršine, da očetje bili prizadeti na zelo krut način. Ženske, ne, ja, porodnice, ki so hotele videti otroka, so pač medicinsko obdelali z raznimi uspavali, narkotiki, tako da je pač ta to minilo in so jih potem odpustili iz bolnišnic, zem da se ne ve, ne, kje so njihovi otroci. Se je pa na tem primeru Srbije ugotovilo, no, da je veliko otrok bilo preprodanih, to se pravi, tudi v nekaterih primerih pri nas, ne, se je že to ugotovilo, da je prišlo do zlorabe, ampak to se je lahko zgodilo le ob nekem povezanem delu, ne vem, službe tedanje državne varnosti oziroma UDBE in pa posameznikov v porodnišnicah. Gre pa za porodnišnice predvsem Maribor, Kranj, tudi Ljubljana in še kakšna se potem bo najbrž še kaj odkrilo. Ne, tak. To so tudi te institucije, od katerih govorite, da niso predale podatkov. Kakšna je bila njihova reakcija, ko pravite, no, zaradi reakcij institucij? Zdaj, podatkov ni moč dobiti ne v porodnišnicah, podatkov ni moč dobiti ne v na upravnih enotah, ker bi morali biti vse te zadeve znotirane in zavedene. Že takrat v bivši Republiki Sloveniji, ne, socialistični, je obstajal zelo natančen pravilnik, zelo, ki je določal protokol v takih primerih. Ne, in tu mora biti vse jasno, kdo je bil določen za mrliškega oglednika, kdo so bili pri porodu, ne, kaj se je dogajalo, tako, ne vem, zdravnik kot babice. Ne, moralo bilo to vse zavedeno, ne, tudi, ki je bil pokop narejen, če je bil narejen, ne, in tako naprej, in tako naprej. Imamo celo primer, ko je ta umrli otrok, ne, mamica tega umrlega, nekega umrlega otroka, dobila celo poziv za vpis v šolo. Ne. Tako da te bolečine so enormne. Ne. Zdaj na tej zadnji komisiji je bila povabljena tudi ena izmed mamic, ki so jo to naredili, ne, in je zelo nazorno opisala vso to bolečino. Ne. To je možno tudi pogledati na zadnji seji komisije za peticije, ker je ta posnetek najbrž predvajan tudi na TV Slo 3. Ne? Nekateri so se pa tudi dobili. Ne? Hčerka je našla mamo, mati, kateri so rekli, da je hčerka umrla, je našla hčerko. Ne? Ja, nekateri so se potem tudi razkrili, ne? Ker pri mnogih se tudi poraja v dvom, tudi nekateri iz tujine so pač spoznali biološke starše, tudi v tem slovenskih primerih. Ampak problem je v tem, da institucionalno, ne, to se pravi, tisti, ki bi to morali na osnovi teh sumov to zadevo resno preiskovati, ne, ker to gre za trgovino, za novorojenčki, ne, gre za kriminal, gre za strašen poseg v družine in družinsko življenje, ne, pač se tu odvija prepočasi oziroma se skriva za to, da se ni ugotovilo nič. Mislite, da skrivajo ali mislite, da so enostavno preveč malomarni oziroma? Pa, po mojega je tukaj bolj za ta sistemski problem, za to, da ni želje potem, da bi se to razkrilo, ne? Ker potem se odkrijejo tudi osebe, ne?
praktično celotna veriga od naročnika ne, do izvajalca in tistega, ki je potem to administrativno urejal, se pravi vpisano v upravnih enotah in tako naprej in tako naprej. Ne. Tle je predvsem velik problem z dokumentacijo v porodnišnici Maribor. In tam se je pa največ dogajalo v Mariboru. Za enkrat to, kar imamo ne, v podatku, kaže to res. Katera so ta nova dejstva, ki so prišla zdaj ven? To je, kar ste že omenili, ali je še kaj? No, tu zdaj tekoče tudi to, bom rekel, ad hoc društvo, ne, neformalno društvo, išče dokumentacijo. Ta gospa Šeremet Kalan ima, kot pravi, pooblastila mamic, ki se jim je to zgodilo. In ona zdaj hodi od porodnišnice do porodnišnice, od institucije do institucije in išče to dokumentacijo. Delo je težko, ne, ker je tudi problem zaupanja, varstva podatkov, na to se tudi sklicujejo marsikje, ne, in ima težak dostop do dokumentacije. Zato smo mi tudi nedavno predlagali ustanovitev preiskovalne komisije. Pripravili smo gradivo, dali smo ga vsem poslanskim skupinam, vendar odziva zaenkrat ni od nobene poslanske skupine. Bi pa radi, ne, da dobimo 30 podpisov, ker se potem parlamentarna preiskovalna komisija odredi in jo vodi nekdo izmed podpisnikov. Če gre po drugem postopku, pač se odloča na drug način, kdo bo vodil komisijo. Zakaj koalicija tukaj ne sodeluje? Mislim, tema je taka, da res ne razumem, zakaj tudi sejo so obstruirali. Niti enega ni bilo na seji zdaj zadnji, ko se je govorilo o tej temi. Lejte, jaz mislim, da gre tu predvsem v veliki meri za branjenje ali pa ščitenje, bom rekel, bivšega režima. Ne? Zdaj, pri nas, na katerega so navezani. Na katerega so ponosni nasledniki, ja. Nekateri, ne? In tudi vse to, kar se zdaj zadnje čase dogaja, v bistvu gre v restauracijo ne, bivšega režima. In tu mislim, da je neka kar močna povezava na tem. Ne. Je pa težava s to popravo krivic v Sloveniji sicer nasplošno. Pri nas je šlo tako za žrtve vojnega nasilja in povojnega nasilja so bile ogromozanske težave. Ne. Tudi v tem primeru bodo, tudi v primeru recimo razlaščencev pri bankah, ne, enormen problem. Ne. Skratka, to, kar je pač neka socialistična oblast naredila ali pa njeni nasledniki v samostojni državi, to je enostavno, bom rekel, tabu tema, da je to nedotakljivo. Ne. Gre pa za neke temeljne človekove pravice. To, ne? To so, poglejte, to so ključne stvari. Ne. Mi pri nas ne obsojamo ne, to, kar so delali nacisti, ne, ko so jemali v tem projektu Lebensborna otroke ne, po državah, ki so jih zasedli. Ne. In tudi pri nas je nekaj takih primerov. To obsojajo, ne, to, kar se je pa zgodilo ne, ne. V 60-ih, 70-ih, 80-ih letih, 90-ih letih pri nas in je šlo za isto stvar, ne, je pa praktično stvar, ki je ki jo koalicija najmočneje ščiti. Zdaj vi ste rekli, da je policija in tožilstvo niso primera prevzeli, ker ni bilo dokazov nekakšnih. No, oni so primere dobili, ne. To preiskali ne, in kakor ugotovili, da pač na tem področju ni materialnih dokazov, za kakršen koli nadaljni postopek in so sporočilom zadevo zaprli. Se pravi, ta mama, ki so ji rekli, da je umrl otrok, ne, in ta punca, ki je živ dokaz, otrok, ni dovolj, da bi... Lejte, pravim, so ti primeri, ki so bili predani, pač se na to sklicujejo. Kaj se bo naprej dogajalo, prepustimo to stvar pred nadaljnim postopkom. Sem se podločil, ne, da bom to gradivo poslal tako komisiji za medicinsko etiko in pa tudi zdravniški zbornici. Ne. Tako da se bodo tudi oni s tem problemom seznanili in tudi najbrž do tega zavzeli kakšno stališče. Bom pa tudi predlagal, da povabijo gospod Šeremet Kalan na konzultacijo, na pogovor, pa tudi morda še s kakšno prizadeto mamico, da pride na to. Samo še zadnje vprašanje. Menite, da tukaj šlo za nekakšne osebne interese, osebe, ki so to počele na skrivaj, ali gre za sistemske
interes? Glejte, take stvari se na tak način, ne, da bi upletene vse institucije od porodnišnice do upravnih enot, ne, do spremembe EMŠA ali pa brisanja EMŠA, do skrivane dokumentacije, ne more zgoditi. Ne da, da bi ena babica in en zdravnik ne, povezavi to počela. To je šlo pač za verigo, ki se je vzpostavila in ki je pač izvajala naloge oziroma naročila po vodilih nekoga tretjega. Ne. To se pravi v našem primeru, kot kaže tajnih služb oziroma službe državne varnosti. Tako kaj kaže. Tako iz teh pogovorov pač se da to zaključiti. Hvala lepo za te odgovore. Hvala tudi vam. Gledali ste Temo dneva, hvala za pozornost in lep pozdrav.